kam je bil pravi težje, pa si šel včeraj beg vreza toliko? Leti to ne. Jaz bi se spustil dol na 111 metrov, potem pa bi računal na tebe, da bi bil tisti človek, ki bi me dvignil na površino. 111? No doh, Ja. kaj ste resni? Gledal sem, kako Herbert nič to radi. Jebote, tu ne znaš, gdje si, gdje je kamen, gdje si ti, je to vezano, nije. To je ludnica, to je strašno. Ta rekord za tebe nič ni posebnega. Ko bi vedela, bi mu masko skrila.